Dobar dan, gospod Kranc, kaj zdaj brez šampanca ste prišli? Pa tako veselje. Krstu, ni še krsta, krst bo, ko bojo pa danes bi lahko malo tukaj za te. Lepoto pa veselje treba razdeliti na več delov, tako da ne moramo vse v enem filmu posneti. Ne? Povejte, je vse štimalo zdaj v drugem vse prevozu? Štima, tretjem pravzaprav, to je v tretji poskus, vse štimalo, zelo hitro so prišli gor, bili smo presenečeni in praktično brez kakršnihkoli zapletov, formalnosti vse urejene, tako da vse štima. Koliko je to hitro? Mi so dve dneh tukaj. So vozili zelo hitro, torej tudi po 90 na uro s to grdosijo, tako da smo bili prav šokirani, ampak brez se prejem, res prav lepo je šlo. Pa kak ste zdaj rekli grdosija? Ja no, niti ladica ni tako mala, no. Zdaj je ladica ali je ladja. A ste misli, da ni lepa? Veste, kaj veliki je to. Grdosija, mislim, da je tovor veliki za na cesto, ne. Torej po cesti dejansko to deluje kar veliko, ne. Kaj bo zdaj šef transporta dobil malo več, če je prišel tako hitro, koliko je stal ta prevoz? Precej. Oziroma vsi trije poskusi, verjetno je tudi... Poglejte, če gledamo tak, vsa stvar, ki se dosti sprašuje okoli cene, zagotovo ni bila po ceni, vendar pa, če gledamo, da je en lokal, recimo, en malo, rečemo, boljši ali pa lepši ali pa bolje opremljen lokal, standard nekje na suhem, to je približno cena nekaj takega, tako da ni nekih dramatičnih razlik, ali bi delali kafič, ne vem, gospodski, ali pa delamo, ali pa na lentu, ali pa delamo ladico. Ko sva prvič govorila, ste omenjali, pa se je bilo ful strah prevoza in potem tudi, kako bo to prišlo na Dravo, omenjali ste Koroški most. Poglejte, je pa tukaj vseeno razlika med lokalom na lentu, ali pa na gospodski, ali pa s to ladico. Paste, to je projekt, ki smo dostkrat povedali, ki je sestavljen najmanj iz štirih držav, se pravi, Hrvaška je delala načrte, Srbi so gradili, Slovenci smo naročili, Nemci so kontrolirali in seveda, če človek nima izkušenj, vsega, kar ne poznaš, se bojiš. In seveda, to je bila koordinacija, ki ni bila glih enostavna, da so te stvari danes tako narejene, da ladje zares izpolnjuje vse pogoje, ki so v Evropski uniji, se pravi, tu ni nobenih izpuščanj iz ladje v Dravo in tako naprej, tu je vse res, bi rekel, ekologija spoštovana do konca in seveda vse te predpise in vse to izpolniti in izpolnjevati, zagotovo, bi rekel, vsaj jaz sem se tega bal. Zdaj ti dovoljenja okoli pomola za privez, to zdaj je že porihteno ali ni? Lede, to je politično, bi rekel, nisem pravi naslov za ta vprašanja. To je v pristojnosti občine in tam se nekatere stvari, bi rekel, tudi po moji oceni, malo na silo zapletajo. Stvar je pripravljena, tako da zdaj koliko še tam gore za postoriti. To je sve tudi povezano z nadaljnimi koraki, ki imamo v planu. Maribor je znan kot mesto več mostov, se bo kje zataknilo. Kako bo izgledal izlet? Poglejte, mi imamo v planu voziti torej preko od dvoetažnega mosta navzgor. Zdaj, kako daleč je stvar, bi rekel, vodne poti oziroma plovne poti, ki jo bo določil nekdo drug. Upamo, da bo ta plovna pot tudi okoli otoka, kjer je možno plut, kjer je globina dovolj velika, vendar pa seveda je to vprašanje, bom rekel, mogoče dobre volje koga, ali bomo pluli tudi torej samo do otoka Mariborskega ali tudi okoli Mariborskega otoka, kar bi bila po svoji atrakcija, verjetno za mnoge, bom rekel, šolarje ali pa za mnoge, ki bi pač mogoče prvič videli, kako voda teče čez zapornice, ne hidroelektrarne in tako dalje, ampak seveda to je v rokah drugih, to ni, mi se teh drugih rok malo bojimo, ker smo pač v Mariboru in vsi poznamo, da v Mariboru so včasih te stvari lahko bolj zapletene ali pa malo bolj zapletene kot kje drugje. Po drugi strani pa upamo, da vseeno bo mesto, se vem, tako kot je Jurčka, res lepo sprejelo, da bo tudi tule pokazalo neko pozitivno energijo in da bo stvar, se pravim, dobila tudi ta dovoljenja v hitrem času in da bomo lahko dokaj hitro tudi bi rekel, zapluli z seveda vsemi dovoljenji. Jaz, res je enkratno, tako da smo mogli iti gledati. To je vseeno, se Mariboru nekaj dogaja, to je vsaka čast tem občinarom, ki to zrihtajo, ne? Se boste torej peljali?
A ja, to sigurno. Sigurno bomo šli na vsak način. Zdaj, če bodo dovoljenja hitro, bo šampanjc hitro. Silvestro, mogoče? Ne, ne, tako hitro pa ne. Ne računam, se pravim, bojim se, da bi znal kdo nam ali, da bi nekateri želeli nam nagajati, tako da nam že vsta čas. Ne. Težko rečem, jaz upam, da vse do konca januarja, da bi. Pa bomo sprobali malo gor pa dol pred tem. Ja, veste, ladja mora se testirati, ladja bo morala voziti seveda brez gostov, lahko leti za, kot je leto Falcon z novinarji, mogoče bomo tudi mi povabili novinarje na takšno vožnjo, ali pa skoraj zagotovo, tako da vožnje bodo prej, ker je treba kompleten sistem, veste, ko boste videli ladje od znotraj, boste videli, da je to resna stvar, da je to vrhunsko moderno opremljena ladja, in lahko pluje kjerkoli, tudi čez Atlantik bi lahko šla, če treba, z vsemi varnostnimi, spremljajočimi stvarmi, ki jih mora imeti, tako da, se pravim, ampak moramo, to, kar mora biti, 100 ljudi ali kolikor jih bo gor, za njih mora biti maksimalno poskrbljeno in varnost je zagotovo ta prva in normalno na cesti se ostaviš, na vodi se ne moreš. Tam potem, če nekaj ugasne, greš, ne? In seveda tega si nihče ne želi, najmanj pa jaz, ki nisem v tem mestu najbolj priljubljen ali pa ki me nimajo najbolj radi v tem mestu. Ne?